ste takšni, ki ste z nami že potovali. In jeseni prejšnjega leta smo se prvič odpravili v Damanhur, mesto prihodnosti, in moram reči, da so bili odzivi izjemni. Vedno se po takšnih potovanjih namreč zgodi, da potem kdo kliče pa reče, ej, kaj ste pa naredili z našo mamo ali pa z našo sestro? In kar mi je bilo zelo, zelo všeč na zadnjem potovanju, mnogi ste se opogumili, da ste odšli sami. In tam ste našli mnogo prijateljev in pravzaprav smo skupaj delovali in funkcionirali kot nekakšna družina. Znova odhajamo, ja, to je zdaj že jasno, in še nekaj mest imamo prostih. Odhajamo namreč od 27. do 30. aprila, se pravi že kar hitro, in dale trenutek si dajmo pogledati, zakaj je Damanhur pravzaprav tako zelo poseben. Poglejmo posnetek, ko je bila v naši družbi Vapiti Azalea. We say that we are a laboratory because we experiment. We believe that the people can have much more possibility inside of them than what we live every day. And also the way how we live, it's not really on the measure of humankind. So we experiment different way living together, especially to bring back the archetype of living inside in the group, to go far away from the individualism and the consumism that you can find everywhere in the world. We like to go back to the roots, but the roots of the real human nature that is connected with what is more noble inside of us. There are many different factors. One of them is attention. We live in a present moment. We work on ourselves. Every citizen work on the character to become a better person, to have a personal growth. We practice many different techniques and dynamics that can raise our spiritual and the personal growth in a different way. So if you like art, you can grow through the artistic path. If you are oracle, you can grow through the oracle path. If you like agriculture, you have developed your spiritual path through the agriculture, for example. But one of the most important things, why the energy is different there, is the synchronic line. The synchronic lines, we can imagine like a river of energy that goes all around the planet Earth. So we have 18 synchronic lines. Wow. See, around the planet Earth. And where Damanhur is, there is a 4 synchronic line crossing. So that's make a very big concentration of the energy in the same point. And through the synchronic line, we can send energy, we can send information or receive. Responsible, yes, how we think, how we act, because we know that what we do from that point, it's much easier to spread out on the world. This is one of the reasons why we really work on our character. And also that's why we create temples of humankind inside the earth, because we want to reach this point when there is a crossroad. It was underground. Yes, we have 8 halls in the temples of humankind, and each hall has one function, and it's this is just like now a corridor. And so each hall has a specific name and the function. And the incredible beauty of art, the statues, mosaics, Tiffany work, paintings. So what is interesting about the artistic work in the temple is that our artists, they work as a group. So there is no one artist that has a special name, but it is a work in a group. They have to study a lot, everything before they paint, because the temple is a book. It is like a three-dimensional book. Znova se veselim našega potovanja, se pravi od 27. do 30. aprila, in nekaj mest je še prostih, lahko se torej prijavite na 026 200 230. Program in vse ostale informacije pa najdete tudi na www.klepetobkavi.si, ampak kot smo rekli, če nimate dostopa do interneta, nič vas ne ignoriramo, na 026 200 230 najdete čisto vse. No, danes pa sta v moji družbi Karmen Matičič, ki jo v Sloveniji poznamo po njenem posebnem zdravljenju, se pravi izjemno senzitivna in dojemajoča za vse te energije, in pa predstavnik Damanhur Slovenija. Argali, lepo pozdravljena, dobrodošla. Ja, Karmen, kako si ti čutila tam energije? Kakšna izkušnja je bila to zate? Jaz sem pač vzela to izkušnjo, da grem pogledat, večkrat sem že slišala za Damanhur. In ko je bila priložnost, me je poklicala, ne, in
smo se zelo hitro odločili in šli. Le Mahur sem predvsem gledala iz stališča njihove umetnosti, pač to, kar so templji, kar so veličastni. In jaz mislim, da če nekoga pokliče Le Mahur, jaz pravim, nekdo ne bo nikdar slišal za besedo in kraj Le Mahur. Če pa nekdo sliši, pa jaz mislim, da mu je informacija namenjena, da gre pogledati, ker so lepote samega Le Mahurja in energije, ki so vložene v izdelavo teh templjev, božanske. Pa tudi zgodba teh templjev, kakor sem jo jaz doživljala, nisem kaj preveč potem raziskvala pa brala naprej, ampak mi je prav recimo kot tempelj človečnosti in vseh teh božanstev, ki so noter, res je eno tako močno sporočilo, da smo vsi eno in vsi povezani in to je bilo tisto, kar je mene zelo pritegnalo za Manhurijo. Se pravi, tudi nekaj za ljudje, ki mogoče niso tako zelo senzitivni, pa bi vendarle radi doživeli resnične lepote. Vi ste živeli pravzaprav kar nekaj časa v Le Mahurju, ne? Ne, jaz osebno nisem živel v Le Mahurju. Mene je potegnila, se pravi, mi privlačila ta njihova filozofija, njihova praktična filozofija. Uh-huh. Se pravi, da človek, ki ima svobodno voljo, lahko ustvari vse. Uh-huh. In to je bilo v bistvu tudi glavno vodilo, da sem se jaz pridružil skupini šole meditacije v Le Mahurskem centru v Zagrebu, v Taleju, čigar del sem še vedno. In moj prvi stik z Le Mahurjem se je zgodil približno 6-7 let nazaj in to je bil res en obdobje velike sinhroničnosti. Na to potovanje so odpotovala skupaj z mojo življenjsko sopotnico Darjo na poročno potovanje. In tam sva v enem dnevu sva doživela toliko lepih, sinkroničnih trenutkov, da je kar je pripeljalo, da so se oba dva pisala na Le Mahursko šolo meditacije v Zagrebu. Wow, zanimivo. No, v teh dneh, ki pravzaprav zelo, zelo hitro minejo, se doživi veliko, predvsem se spozna njihovo filozofijo, potem seveda tudi templje, ki so tam in pa sveti gost. Mene je sveti gost čist navdušil. In tam so nas naučili, če se spomneš, kako se vedno lahko povežemo s tistim drevesom dejansko tam. In velikrat, ko sem v gozdu, pomislim na to in čutim, da dejansko pride do neke povezave. Ja, moram reči, da odkar smo imeli ta sprehod v Le Mahurski gost, da tudi zdaj te sprehode, ki jih imam v naravi, drugače doživljam. A ne, saj sem bila že prej tako povezana, ampak Ko pa dojameš, a ne, in ko vidiš, da ti rastline pravzaprav res sporočajo in drevesa, kako se povezujemo, ne, kako je pa v bistvu ta senzibilnost, ta občutek še toliko močnejši, a ne, ker je, pač tudi sprejemamo ta, kot drugo, čist drugačno informacijo. A ne, in tisto je bilo res lepa izkušnja. Ne. Tako da zelo zanimivo, to bi mogel marsikdo doživeti. No. Priporočam, da labirinti po Le Mahurskem gostu in odlično. Tudi ti labirinti so dejansko, te same spirale kot take. Kaj je pa vas recimo najbolj navdušilo, ko ste bili tam 6-7 let nazaj, smo rekli? Mene, mogoče imam jaz drugačno izkušnjo. Mene so najbolj navdušili ljudje, ki so tam. Uh-huh. Njihova, ko bi rekel, stalna pripravljenost se ustaviti in res pozdraviti s srcem, to mislim, da je nekaj neprecenljivega. Uh-huh. To je bila moja izkušnja po, ali je to vezano na templje človeštva, ki smo jih videli takrat, ampak mislim, da je v bistvu to, ko imaš občutek, da se srečaš z ljudmi, ki jih preprosto poznaš, kot da si zelo blizu z njimi. In to je mene najbolj se mi vtisnilo v spomin to. Tudi mene v bistvu, sama, ko sem bila tam nekaj let nazaj, se spomnim trenutka v Le Mahur kraji, se pravi v nakupovalnem centru ali središču. Raziskovalnem centru. Raziskovalnem centru. Tam sem zvečer stala in opazovala ljudi, ki grejo drug mimo drugega. Povsem brez maske, povsem iskreni, povsem zares, ki rečeš, wow, to so pa dobri ljudje. In takrat, ko sem videla vse to, sem rekla, mi smo pa res zašli. Kaj vidiš dejansko, kako bi to mogli zgledati, kako zgleda sama komunikacija. Še nekaj mest imamo prostih, če bi se pridružili tej naši skupini
Enostavno pač srce te pokliče oziroma duša te pokliče in sami veste, če prepoznate ta klic. Prijavite se lahko na 026200230 oziroma preko naše spletne strani www.klepetobkavi.si. Tam pod dogodki najdete vse ostale informacije. In pol, Carmen, ne vem, če se spomneš na avtobusu, kjer se imamo zelo fajn, ne, skozi imamo neka predavanja, meditacija ali take in drugačne stvari. Jaz se zelo, zelo živo se spomnim, ko sem vprašala nekoga, a mi lahko poveš, kako je bilo v primerjavi recimo z Bosno pa z piramidami v Bosni in je bila tišina, ker ne moreš primerjati to z ničemer pravzaprav. Ti si veliko stvari doživela v svojem življenju, veliko ritualov, obačajev in ne vem kaj še vse. Mm-hmm. Lahko to primerjaš z nečim, ker jaz na podlagi svojih izkušenj ne najdem ničesar podobnega. Jaz sem, veš kaj, tako bom rekla, jaz sem parkrat slišala za Damon Hur, ampak nisem bila sploh tako pozorna. Slišala sem neko zgodbo, so mi že prej govorili, ostali, ko so bili, ampak sem kaj, dobro, to pač še ni moja zgodba, ne. Potem pa me je poklical, ne, in sem jaz večinoma tako, ko jaz začutam, ne, aha, Jasmina gre v Damon Hur, ne, to je tudi prvi izlet, ko sem šla s tabo, ampak sem kaj, jaz bom pa to izkoristila, pa bom probala še kakšnega od svojih praktikov, a ne, vzeti sabo, tako da so to odšli, ne, tisti, ko so lahko, malo je bilo prehitro zaradi dopustov. In je ta klic, sem jaz tako pol doživela, kot da mi je bilo namenjen, ker meni je bilo, recimo, vse se sestavi na konc, ne, šla sem, tudi filozofija, ki jo imam jaz pri mojem pledanskem zdravljanju, ki jo predajem naprej, je to tako, kako smo vsi eno, kako smo vsi povezani, a ne, kako v bistvu vse te energije, ki se pretaka v nas, kako smo povezani z naravo, kako smo narava, ne samo del narave. To je v Damon Hurju zelo videti in sem bila zelo hvaležna za to doživeto izkušnjo, zaradi tega, ker mi je dala tako pikico na i, ne. In jaz bi res priporočala, da sej ni nujno, da je kdo preveč duhoven ali pa kakršno. Jaz mislim, da se morajo ljudje poslušati in če jih nekaj pritegne, nekaj, mogoče, ne vem, midva, ki sva vdaji, ali pa nek stik, ali pa no, ne gre si pogledati na spletno stran, slikce od Damon Hurja, ker tam je težko reči, da te nekaj ne bi pritegne, ali pa da bi nekdo striktno rekel, to me pa ne zanima. Tam je zgodba za vse, ne, zato tudi je tempelj človečnosti, ker če mečkan slediš svojemu srcu, ne, pa te zgodbe poslušaš, to je tako, rekla, ti naredi tak bum festival v življenju, ne. Res ti srce zaigra, ko priješ na nek kraj, a ne. Zdaj, ne moram reči, da sem jaz zdaj kakšna zelo pristašica sistema, ki ga ima v Damon Hurju, ker ga niti ne poznam, zato, ne, da ne bi bilo pomote, a ne. Jaz sem samo sledila in sem šla, ne, in sem mogoče dobila odgovor čisto na drugem področju. A ne? In to mi je všeč, a ne? Tudi, kakor smo se uspeli pogovarjati s temi vodiči in tako je bilo super. Ne? Verjamem, da je ta duh Falkota, a ne? Ki je pač ustanovitelja, res še vedno tam zelo prisoten. A ne? In se bo še delal naprej, tudi načrte, ki imajo za naprej, so fantastični in je super biti del te zgodbe. Absolutno. Meni je, ne vem, ko sem razmišljala, to bi mogel vsak videti, predvsem zaradi tega, da vidi, da ja, lahko živimo vsi v sožitju, ja, lahko živimo vsi v obilju, vsega je dovolj za vse. V redu je, lahko si to, kar si, ker dejansko tam ljudi spodbujajo, da vsak živi svoje življenjsko poslanstvo, se pravi tisto, kar mu je bilo dano. Ja, po damahurski filozofiji je vsako človeško bitje ima svobodno voljo. In ni važno, si ti veren, verjameš, ne verjameš. Vsak ima to inteligenco, čisto inteligenco vse. In vsak jo tudi mora izražati, se pravi, vsak ima svoje sanje, ki jih rab živeti. To so lahko otroške sanje, ki smo jih že davno pozabili. Ampak v Damon Hurju se to spodbuja. Spodbuja se umetnost, spodbuja se deljenje, se pravi, vse je deljeno. Nič ne ostane, ko bi rekel, skrito pre enem posameznikom. Ampak vse se deli, se pravi, to je bistveno večja kompleksnost, kakor pa če eden sam proba nekaj razvidne.
Absolutno. Če pogledamo šolski sistem, če pogledamo pravzaprav celoten izobraževalni sistem in vse sisteme, v katerem živimo, tudi ne vem, neko službo povprečnega človeka, vsi na nek način obremenjujejo to levo možgensko hemisfero, kjer je logika, statistika in vse dejansko, vse te stvari. Umetnosti pa ne, ne. In niti ne more biti človek v ravnovesju, če nima uravnovešeno delovanje leve, desne možganske polovice, ker tukaj potem pride do instinkta, do intuicije in vsega ostalega. In tam lahko vidiš najboljši primer, se pravi model sveta, laboratorij za prihodnost, kako bi dejansko morale stvari funkcionirati, kako bi mogli zgledati in ne vidiš nesrečnega človeka, vidiš ljudi za nasmehom, ampak s pristnim nasmehom, kar je velika razlika. Ja, tam je v bistvu iskrenost je, na, je, ne, je ne, nekaj, na čemer se gradi. Če začnemo iz nekih mask, se pravi, v Damahurju se te maske zmeraj bolj topijo. Zato, ker zmeraj bolj zaupaš, zmeraj bolj si pristan in se maske začnejo topiti, takrat pride do tiste pravega, pravega stika z ljudmi in samo sabo seveda tudi. Krasno. Odhajamo 27. aprila, se pravi 27.29.30, 27. odhajamo, mislim, da zvečer. Če se ne motim, dejte preveriti na klepetopkavi.si oziroma na nič 26.200.230, nekaj mest je še prostih, sicer pa, kot smo rekli, je skupina precej zaprta oziroma omejeno je število ljudi, ki jih lahko vzamemo zraven tudi za zagotavljanje kvalitete samega programa. Tudi, če ne govorite angleško oziroma italijansko, to je namreč v Italiji, nekje približno 7 ur iz Ljubljane, potem nič za to, kaj ti jaz osebno in pa živa, pa še kakšen smo tam zato, da prevajamo in da seveda vse tudi razumete, predvsem pa čutite. Zato pa ne rabiš prevajalca, ali? Ne, za čutenje pa res ne. Mogoče kakšen nasvet vsem tistim, ki se bodo podali? Zdaj, če bi šla še enkrat, bi mogoče kaj, ne vem, si prej, ker misel je tam močnejša, ne, ima večji potencial, ne, bi si napisala kakšne želje, kakšne cilje, karkoli? Pa se jaz mislim, da vesolje nas sliši, že tako, ko se povežaš s temi energijami v templih, da manhurski. In že to, kar takrat proizvajaš, si mislim, da, tako, da gre direkt skozi kanal in je za to živeti. Bi šla še, mogoče celo bom šla, a ne? Mogoče se celo vidimo, odvisno od mojega urnika, ampak ja, je res lepa izkušnja in tako neprecenljivo za videti to, kar je bilo ustvarjeno. Najlepša izkušnja meni na našem zadnjem potovanju je bila, ko smo plesale, tudi ja. Midve, ne, skupaj, v kateri je bil ta prvi tempelj, čisto spodaj. Več jih je, koliko je templjev? Sob, dvoran? Mislim, da jih je 6, če se, ne vem točno, ampak mislim, da je dvorana zemlje, o čemer. Ja, dvorana zemlje, ja. Ja. Tam je bilo, puh, tam, ko smo ja, plesale, bilo res super. Povezava z zemljo in z vesoljem, z zvezdicami na na stropu, ne, tako da. Del je. Res je, že tako, ko plešeš, ko se povežeš, pa pomisliš, koliko volje je bilo potrebne za narediti nekaj tazga, ko vidiš, koliko časa, vsak kamenček v mozaiku, a ne, tam, ko je vsaka slika, ko ima svoj pomen, koliko ene srčnosti pa ljubezni je v tem, ne, se vse v bistvu to prav res čuti, ne. Bolj zaupaš v proces življenja, ko prideš domov, ja, oziroma bolj častiš življenje kot tako. Mm. Vidiš, kaj vse lahko narediš, kaj vse lahko skreiraš, namesto da se pritožuješ ali pa da igraš neko žrtev in iščeš pozornost ali karkoli podobnega. Odlično. Najlepše hvala za vse informacije, ki ste jih posredovala. Predvsem tebi hvala, Carmen, da si z nami delila svojo izkušnjo. Pa se vidimo kmalo, a ne? Tako je. Tako, torej, od 27. do 30. odpotujemo in če čutite, čutite, če ne, ne, vas pa vsekakor spodbujam, da če čutite in če rečete, ne, zdaj pa sam pa ne bom šel, pozabite na to. Pejte sami, večina ljudi pravzaprav že zadnjič je šla sama in vse, kar so doživljali, živeli tam, bili so si predvsem hvaležni, da so se odločili, da gredo sami nekaj, nekaj takega. Nič 26.200.230, smo rekli, telefonska številka za prijave oziroma za več informacij ali trika dvojni ve, klepetopkavi.si. Pa se vidimo na avtobuso. Mua.